Spoštovana poslušalka, spoštovani poslušalci, poslušate 14. zasedanje, druženje, 14. nogometni antikvariat, v katerem bomo obdelali nogometno sezono 1934-1935, da se prepet, ker spet bo en tak bumpy ride. V tem začetnem obdobju nogometa se mi zdi, da nič ni bilo tako, kot si pričakoval. In kot vedno sem jaz tukaj ta Neumann, tako kot verjamem, da še marsikdo, ki nas posluša, z nami sta pa dva mojstra zgodovine nogometa. Tim in Miha. Jaz se bom naslonil nazaj. Tle, da se težko, ko nimaš naslonjača. Nihi, poslušalci ne vejo, da se ne moram nasloniti. Jaz sem naslonil nazaj. Uživite. Ja, začeli bomo z v bistvu največjim nogometnim dogodkom leta 1934, ki se je zgodil ravno na polovici leta in sicer drugo svetovno prvenstvo v nogometu. To bomo mi sicer zelo hitro šli skozi, sam moment ga moramo, ker je pač bil v naši soseščini, praktično na naši meji v Italiji in ker je zaradi tega svetovnega prvenstva pol tudi brazilska reprezentanca prišla igrati v Jugoslavijo, dve prijateljske tekme, ker je zelo zgodaj izpadla in je pol pač šla še na mini turnejico po Zagrebu in Beogradu in se je za trenutek zglasila tudi v Rakeku, kjer je bila jugoslovansko-italijanska meja takrat. Drugače pa to prvenstvo je bilo promocija fašizma, promocija Mussolinija, promocija italijanskega nacionalizma. To je bil en najbolj političnih športnih tekmovanj v zgodovini človeštva. Čeprav so vsa zelo politična, ampak ta je bil pa še ekstremno političen. Olimpijske igre v Berlinu so bile... Tudi, ja, tudi. Pa recimo svetovno prvenstvo 78. v Argentini, ki je bilo maska za brutalen režim. Tako da, reči, da glede na to, kaj se te zadnje cajte dogaja, bo italijanih malo spet, kakšno so tam na podnestu gostili. Zna biti malo pogrešajo stare dobre čase, ko so jim sodniki zrihtali titule brez problema. Jugoslavija se namreč ni uvrstila na to prvenstvo. To prvenstvo je bilo prvo, za katerega se je bilo treba dejansko kvalificirati, če nisi bil domačin, ne? Ja, in tudi naštimali so kvalifikacije, tako če pogledate pare, da si v bistvu vedel, kdo bo igral. Je bila Jugoslavija skoraj edina, ki je imela resne nasprotnike. Ja, niso nas hotele. Ja, zdaj iz glave, nažalost, ne, mislim, da eno so bili Romuni. Ja, ja, mislim, da so dali te vzhodne igrati med sabo, ne, se pravi Jugoslavija, Romunija, ki je imela vse, kdo od njih bo pršel, vse so pa naštimali pa z nekimi eksoti. Ja, Romunija pa Švico smo imeli. Ja, ja. Ja. In mislili, mislim, mi, Jugoslavija je bila tretja, pa se sam dve tekmi so odigrali, sam... Ja, ja, to je bilo zelo rudimentarno. Ja, eno z Romunijo, eno z Švico in še oni med sabo in to je bilo to. Ja, se, če vas zanima, kakšne so bile kvalifikacije v Severni in Srednji Ameriki. Najprej sta igrala Kuba in Haiti med sabo. Je zmagala Kuba, pa je igrala z Mehiko. Ja. Kuba-Mehika je zmagala Mehika, pa sta igrala pa še ZDA pa Mehika in je zmagala ZDA in ZDA se je s tem, da je pač premagala tekmo, ja. Na eni tekmi Mehiko se je kvalificirala za svetovno prvenstvo. No, sej ja, tudi v Evropi tekmi... so imele podobno lahke skupine. Ja, ja. Ker Mehika pa Kuba, čekaj, Mehika pa Kuba sta pa tri tekme med sabo. Ja, in vse v Mehiki. Še celo, ja, pa res Mehika, Mehika, Mehika. Igrali so tekme 4. marca, 11. marca, 18. marca. Vse je zmagala Mehika. In še zmeri, na zadnjo tekmo še zmeri prišlo 10 tisoč ljudi, tako da... Tak, Meksikanci so bili že takrat. Kdo je pa sodo tekmo? Američan. Vse tri tekme je sodo Američan. Ne se hecat. No. Je pa v Evropi vidim, da je igrala tudi Svobodna irska država. Ja, takrat Irish Free State. Oni so se takrat tako imenovali. Ja. Ok, no se je pa pol turnir, ne? Ja, no, zanimiva je bila tudi bližnje vzhodne kvalifikacije, so bile tudi zanimive, ker Turčija, mislim, da ni hotla sodelovati in pol sta igrala samo Egipt in Palestina, s tem, da za Palestino so takrat igrali samo Židje oziroma bodoči Izraelci, ne? In je, mislim, da je Egipt zmagal in se pač uvrstil iz bližnje vzhodne skupine na svetovno prvenstvo. Svetovno prvenstvo je bilo pa tudi tako, da je bilo v bistvu osmina finala, že takoj, 16 ekip, osmina finala, unika izpadejo, gre domov, med njimi, tako da to se je začelo že 27. maja 1934 ja. In Brazilija je tako izpadla in
ker pol je pač bila glih v Evropi, pa je imela še nekaj cajta preden gre dam, je šla še na turnejo v Jugoslavijo in je igrala z jugoslovansko reprezentanco v Beogradu, potem pa še z nogometnim klubom Građanski, se pravi predhodnikom Dinama, pa v Zagrebu. Zdaj za to zagrebsko tekmo nisem čist zihar, a so jo oni reklamirali kot klubsko tekmo ali kot da je to kao reprezentanca Zagreba, to zdaj iz glave žal ne vem, ampak pač posledica tega svetovnega prvenstva je bila, da je brazilski nogomet prvič prišel tudi v Jugoslavijo. In na slovenska tla, ne? Tako je, tako je. Že davno pred Markosom Tavaresom so brazilci stopili na slovenska tla. Zdaj bom jaz tlele prebral en krajši člančič na to temo. Reprezentanca Brazilije, ki igra v nedeljo v Beogradu, je Davi prispela na rakek, kjer jo je v imenu JNS pozdravil predsednik ZNP Berger, ki se bo z njo pogodil še za morebitno gostovanje Brazilcev v Zagrebu. V Beogradu pripravljajo Američanom svečan sprejem. Postava naše enajsterice je nekoliko spremenjena, skratka potle našteva reprezentanco Jugoslavije, to ne bom več bral. Polje pa še na koncu pa Brazilija potuje od nas v Švico in v Francijo. Se pravi, oni so pa res celo turnejo iz tega naredili. Ko so bili že tle, zdaj da igraš sam eno tekmo, pa greš dam je malo brez veze. Ja, sej, pa skoliko smo se prej pogovarjali, off the record, ne, on, njih je ladja verjetno propeljala. Definitivno, ja. Preden so me zmenili za nazaj, je verjetno malo trajalo. Oni so mogoče računali, da bojo prvaki, ne? Pa so imeli ladjo rezervirano šele po finalu, ampak so računali brez Mussolinija. Čak, kdo jih je izločil sploh? Španija, ja. Ampak Španijo je pa potem, mislim, da Italija izločila. Italija izločila. Pa Italija je pol izločila še Avstrijo. Avstrijo po finalu Česko-Slovaško. In čisto vse tri tekme so bile izredno sporne, kar se sodniški odločitev čisto tiče. Tako da po moje, če bi imel VAR... In en od teh sodnikov, ki je sodil, mislim, da nema tekmo s Španijo ali z Avstrijo, so ga pol v domači državi, ne vem zdaj točno iz kjere države je bil, so ga, Švicar, mislim, da je bil Švicar, so ga to kritizirali, da je pol nehal soditi zaradi tega. Ne? Pa tudi Šved, ki je sodil finale, je večer prej imel večerjo z Mussolinijem in tako naprej. Skratka, Mussolinijevi... Zanimivo naključja, no? Ja, mislim, pač... In ko so, predno so dobili pokal Žila Rimeja, ne, ki je bil pokal uradni za naslov prvaka, so dobili še Dučejev Copa del Duce, ki je bil mnogo večji od tega pokala. Bil life size. Tako da ja. Il njegov... Duce v ena proti ena. Tako da ja, mislim, sej nažalost je bilo to pol vedno manj in manj smešno, ne? Ampak ja. Zdaj pa mogoče, če mi preidemo na domače teme. Uh-huh. Namreč prva nogometna tekma na Bežigrajskem štadionu je bila pa tudi odigrana v času svetovnega prvenstva v Italiji 34. Ne? Ja, to ne je v bistvu ostalo še od prejšnje sezone, to je bila odločilna tekma za naslov prvaka LNP sezoni 33-34. Igrala se je pa prvič na novem stadionu, s tem, da Ilirija je bila koliko, ne pol leta brez domačega terena, ker je že jesen ostala brez svojega starega igrišča ob Celovški, se pravi jesen 33. Zadnjo tekmo je pa odigrala proti Avstriji iz Celovca. Iz Celovca, ne, na Celovški. A ja. Pa to je bila dejansko zadnja tekma na famoznem štadionu Ilirije. Reklamirana je bila kot zadnjo, kot poslovilna, ne, so pa še nekaj igrali, kot to poslavljanje je trajalo, mislim, da malo dlje, kot so najprej navrali, najprej odkud, da so samo v notrenih igrišče porušili. Aha, je bil postopek, ja, pa še, ki je trajal. Ja, tlele imam jaz 4-4 je bilo z Avstrijo. No in zanimivo, 4-4 je bilo tudi z železničarjem iz Maribora na prvi tekmi na Bežigrajskem štadionu. Tlele bom jaz uvodnik prebral. Ljubljansko občinstvo naj pa dokaže, da zna ceniti trud in napor svojih ilirijanov. Zato naj prihiti v velikem številu na stadion, stadion je namreč veliko, ker se je takrat tako imenoval, ne? In naj s temperamentom podpre igralce v tem velikem boju. Ta dan pa se nam namreč prvič odpre tudi veliki stadion, ki nudi novo urejen in pozantno sliko požrtvovalnega sportnega dela, ki je zgovoren dokaz, česa so zmožne mrljive sportne roke, ko so zgradile enega največjih sportnih igrišč v državi. Tudi v tem pogledu prednjači Ljubljana, tudi v tem pogledu moramo čestitati Iliriji in vsem onim, katerih zasluga je pridobitev tega novega
športnega žarišča. Zdaj, to je bilo malo komplicirano. Ne? Ta štadion so Orli postavili že nekaj 10 let prej. Ne? Potem je en dolg cajt trajal, da so najprej bil lesen, pa so ga počas zidali, pa je vse Plečnik pridružil temu projektu in potem je ta jugoslovanski režim Orle prepovedal, tako da je pa ta klerikalna stranka ljudska, ki je imela Orle čez, iskala pač neke druge športne klube, nekatere bi se napopala in je najdla Ilirijo. Problem je bil, ker je bil Stanko Blovdek pač antiklerikalc po prepričanju. Ne? Tako da je bil to en tak aranžma, v katerem so se skupaj znajdeli ljudje, ki politično res niso pasali skupaj. Ne? Pa mislim, da je bilo tako, da so bili vsi dogovori dost ustni na začetku, pa na koncu sploh se ni vedel točno, kdo je koliko dolžen. On je pol v bistvu osebno svoj denar uložil to, da je ta štadion zrihtu za igranje nogometa in pač tudi drugih športov. Te, ki so bili pa dejansko lastniki, bi mu mogli to povrniti, ampak on pač se ni potrudil, da bi kakšno pogodbo podpisal, tako da na koncu nič dobil za to. Ne? Pa so se še skregali, ker so pač oni pol ustrajali, da mora biti Ilirija pač nekak reklamni pano njihove stranke, ne? Te ljudske stranke od gospoda Korošca. Ne? Kar pa bolj ali manj noben od Ilirijanov ni bil za, ne samo Blovdek, ne? Tako da je pol do konca leta ta aranžma propadil. Tako da Ilirija je na štadionu za Bežigradom igrala od začetka junija 1934 pa do decembra 1934 in to je bilo to. Ne. Kdaj je bil pa stadion, ki je pa nasprot, na drugi strani ceste? Ja, ta je bil pa že od leta, kdaj ga je Primorje postavilo? 22. Ja, takrat je. Se pravi, stalo pol nekaj ceta doba istočasno? Ja, s tem, da ta za Bežigradom ga pol noben ni vzdržval, pa noben ni ga uporabljal za nogomet več po letu 34. Ja, koliko manjka en let sta bila v bistvu. Ja, pol leta v bistvu. Pol leta. Je bil samo v uporabi. Prvi gol na Bežigrajskem štadionu, zdaj na uradni tekmi, ne, je dal, kdo že, en Mariborčan. Ne. Mislim, da ga je dal Eferl, a ga je dal? Tako je, Roman Eferl. Ja, ja. Si kaj našel o njem? Nisem ni tisko, sem čist pozabil. Računil sem, da boš ti kaj najdel. Skratka, ne vemo nič o Romanu Eferlu, ampak to je človek, ki je dal prvi gol za Bežigradom. Ja, igral železničar, ja. Tako je. Prvega za poštene ljudi, da opa, a je bil jug? Jug, ja. Ja, je bil, ne. To je pa ja. Franc jug, ne. Uh-huh. Jug pa poštenje, no. Skratka, ta tekma se je končala s 4-4, zbral se je pa enih 2000 gledalcev, ne, na neki tazni. Ja, kukar kje piše, tle 1500, mislim, da v tam pa 2000. Ja, ja, tako da lahko si predstavljajo, da to ni zgledal prav zelo impozantno na tistem ogromnem štadionu. No. Ja, vemo, kako to zgleda. Bilo še pol večkrat, pa tudi ustavljala za ne cajte. Čist prva tekma, ne? Je bila pa ja. Ilirija B. Hrastnik, pred tekma te tekme. Že takrat so bili zasavci med avantgardo. Ilirija ja. Proti drugi, ne, druga ekipa ja. Ilirija proti Hrastnik. En, druga ekipa je zmagala 4-0. Ja, ampak tle pa ni zabeleženih strelcev. Ne, tako da ne vemo, kdo je dal čist prvi gol. Ja. Tako da Eferl pobere vse zasluge. Je pa še pol zanimivo, to sem gledal zaradi Hrastnika, čist mi grede, ker letos praznuje Hrastnik 100 let in očitno je tudi tle, tako kot pri večini drugih klubov naših, da ni čist jasno, na koga in na kaj se referirajo, ker je bilo več klubov v Hrastniku. Vsaj dva, ja. Ja, in ta Hrastnik je bil ustanovljen leta 30, sigurno ta SK Hrastnik. In tudi tlele je bila recimo članek iz leta 35. V nedeljo 5. tega meseca je proslavil SK Hrastnik 5-letnico svojega športnega udejstvovanja. Ob tej priliki je ta športni klub razpisal pokalno tekmovanje za krasen steklen pokal, ne, ker je steklarna bila v Hrastniku. Tekmovanja so se med drugim udeležili tudi trbovski klubi SK Trbovlje, SK Dobrna in SK Rudar. Kot trbovski klubi kot trije. Pa v Hrastniku so bili pol... Wow, ok. Ja. To je mogoče navaka, mislim, da ta SK Rudar je bil hrastniški klub. Aha. Kot zmagovalec je šel SK Trbovlje. Skratka, ja, Hrastnik je bil leta 30 ustanovljen, ampak očitno so bili neki klubi že prej. Jaz sem pa lisko, če bi najdu knjigo nekaj iz 80 let, NK Hrastnik, pa žal nisem prišel do nje, tako da. Aha, ja, okoli leta 2004 vedno so imeli neko letnico. Ja, Zdaj, jaz bom tlele sem še zelo na hitrco omenil, da takrat, kaj pol Brazilija prek Rakeka potovala v Beograd, je izgubila 8-4. Oh, okay. Par dni po tekmi Ilirija železničar 4-4
je jugoslovanska reprezentanca premagala brazilsko 8-4. Pa sem dal žoga bonito. In tle bom sam en krajši citat tlele citiral. Brazilci so zelo dobri tehničarji, zlasti oba črnca. Fizično pa so precej slabi. Igrali so zelo požrtvovalno, ter so se odlikovali z lepimi kombinacijami in krasnim dodajanjem. Zelo dobra je bila tudi njihova igra z glavo. Sprav, že takrat so bili Brazilci znani kot tehničarji. Ne? Aha, ja, dejansko. Pa to, da so imeli dva črnca, je bila pa tudi izredna ja, seveda, senzacija takrat. Takrat smo li prna še bili, ko sneg verjetno, tako da je to bilo čist nek šok. Ja. Tako da ja, kaj pa pomenu ta remis med Ilirijo in železničarjem? Ja, v bistvu je pomenil, kot je rekel podnaslov, da včerajšnja tekma še ni prinesla končno veljavne odločitve. Je imela Ilirija eno tekmo manj, ali kako, ali dve? V bistvu celo dve, ja, ampak Ilirija je bila po tem remiju v veliko boljšem položaju. Pa železničar je rabo zmago, je ni dosegel in... Čeprav je vodil, ne, železničar je vodil koliko? 3-1. 4-1. A celo 4-1 tudi, ja. No ja, in pa z remijom si je v bistvu Ilirija bolj ko ne zagotovila naslov, ki ga je pa samo še potrdila. V bistvu ga je potrdila, kot smo zadnjič povedali, s tisto registracijo tekme proti prvem SSK Mariboru. Ne? Ah, ja, ja, to smo že v prejšnji epizodi. To smo epizodi v bistvu že obdelali. Ja. Zdaj bi pa jaz tle mogoče še na kratko omenil 10 let prekmurskega sporta. Mhm. Namreč SK Mura je smatrala za svojo ustanovno letnico 1924. Ne? Se še vedno smatra, leto ja, smo ja, 100 let. Ne, ampak kad drugače bo en klub že tudi prej, ki ja, se ja, je z imenom, SK Mura. Ne? Ampak vmes so pač ga še enkrat ustanovili. Ne? Tako da je bila leta 1934 desetletnica in bom jaz sam tle prebral. Na videl dan je priredil SK Mura v Murski Soboti proslavo svojega 10-letnega sportnega dela. Njegovo delovanje, v katerem se zrcali ves sportni pokret v Prekmurju, od početka do častnih in zavidljivih uspehov v zadnji dobi, zasluži vse priznanje. Pokroviteljstvo nad proslavo je prevzel ban gospod dr. Marušič, katerega je zastopal sreski načelnik gospod dr. Farčnik iz Ljutomera. In tako naprej, ne? Zdaj ne bom tle bral vsega, ampak ja, Mura je obeležila desetletnico. Ja, kogar več zanima, ima odlično neuradno spletno stran od Mure, kjer je v bistvu vse gor tudi za to obdobje. Mura skozi čas, če se ne motim. Ja, ja, in imaš tam pa za vsako sezono. Sportni dan je imela pa tudi Litija v tem obdobju. In sicer 28. in 29. junija je SK Litija priredil ob priliki petletnice svojega obstoja sportni dan s pestrim sporedom. In je bila tudi med tem pestrim sporedom je bila tudi ena nogometna tekma. Pri glavni tekmi je SK Zalog zmagal nad SK Litijo s 5-4. Domačini so začeli z velikim elanom ter zabili v 10 minutah 3 gole. Toda kmalu se je sreča obrnila in gostje so že v prvem polčasu izravnali. V drugem polčasu se je Litiji poznala utrujenost, ker so že dopoldne sodelovali pri lahko atletskih prireditvah. Tako da je pa SK Zalog premagal SK Litijo, zato ker so oni prej že atletiko izvajali. Tako, dobro, ja. Tako da ja, to so 10-letnica Mure in 5-letnica Litije. Pol pa že pridemo mi do državnega prvenstva počas, ne? Ja, ja, a imamo, kaj imamo še naslednjo? A, ja, še spomladansko, ja, državno prvenstvo, ki ga ni bilo. Ja. Aha, še to, ja. Odpovedano prvenstvo, ja, tako. Ja, ja, to je pa zelo zanimiva tema, sicer ne bomo prvo biti ne predolg, no, ampak glih danes sem bral knjigo, ki jo je izdala Jugoslavija samo ob priliki skupščine. To zdaj govorimo o SK Jugoslaviji, nogometnem klubu iz Beograda. SK Jugoslavija, ki je bila v opoziciji v teh časih, oziroma kar večini časa, je šla tokrat tog delež, da je izdala knjigo, ki je dala naslov Savremeni problemi jugoslavinskog nogometnog sporta. In pa tam pač na dolgo opisuje, kaj je vse narobe in zakaj je treba glasovati za njih, ne? Sam še tok, ne, da boste vedeli, koliko se je Timi žrtvoval, ta knjiga je v čirilici. Res je, ta knjiga je v čirilici. Wow. A dejansko normalno bereš čirilico? Mislim, nekaj normalno, ampak ja. Potem, ko prebereš to, par strani si že normalno. Ja. Prvi stavek, da vidite, kako gre. Razmatrajuči savremene probleme jugoslavenskog nogometnog sporta, ko je v nameru njegovog poboljšanja treba da pospremi i reši redovna godišnja skupština Jugoslavijskog nogometnog saveza 17. decembra, sportski klub Jugoslavija smatra. In potem v 4 točkah
pač napišejo, kaj smatrajo. Prva točka je, da je potrebno ukiniti profesionalizem, oziroma takrat ni bil zakonjen, da se treba pač boriti proti pritemu profesionalizmu za čiste amaterske športne principe. Potem druga točka je, da je treba zamenjati oziroma ja, recimo temu zamenjati pač upravo JNS-a, ne? Ki je bila od BSK-a, ja. Ki je bila od BSK-a in ki si je res ogromno nekih afer v zadnjih teh letih uspela privoščiti. Tretja točka je bila, da se ukinje nacionalno ligo, ta je bila zanimiva, ne? Čeprav je bila Jugoslavija njen siguren član. Četrta točka je bila pa avtonomija sodnikov, ki je tudi ni bilo, ker so bili sodniki tudi pod direktnim delegiranjem, torej BSK oziroma Saveza. No in na skupščini jim je uspelo samo to četrto dosežiti, avtonomijo sodnikov, ostalih pa ne. Najbolj zanimljivo pa, kako so glasovali glede prvenstva. In sicer so klubi, večina tako imenovanih ligašov je nastopila s predlogom, da bi bilo namesto 10 klubov jih samo 8. Ker sta se v ligo vrstila dva delovska kluba, RSK Split, torej današnji RNK Split, in pa Sparta Zemun. To je bilo kar veliko presenečenje v kvalifikacijah in ta dva kluba, poleg tega so bila ideološko, pač na drugi strani sta bila tudi manj zanimiva za prodajo kart in za publiko, seveda. Tako da so pa nastopili tudi z predlogom, da se igra brez njiju, pol je posem znoru, da delegat Splita je imel nek dolg govor, zakaj to ne gre tako. In potem so hoteli glasovati, potem je povedal Kosta Hadži, da rabijo dvotretinsko večino po statutu, ki so ga določili prejšnje leto, če hočejo spreminjati sistem tekmovanja. In so potem glasovali ne o novem tekmovanju, ampak o tem, ali se ukine prejšnji sistem. Se pravi nacionalna liga. Ne, ali se ukine nacionalna liga z 10 klubi. Aha. In so bili v bistvu pa tako tisti, ki so bili za nacionalno ligo z 8 klubi, kot tisti, ki so bili proti nacionalni ligi sploh na isti strani za spremembo sistema. In so rabili dvotretinsko večino in je zmanjkali 10 glasov. Rezultat je bil nekaj, koliko mislim, da 360 proti 185, nekaj tazga. In ni uspeli in pa je v bistvu ostala ta stara liga, za katero se pravčno nišče ni zauzemal, razen BSK, mislim da. Liga, v katerem je tudi nastopalo ASK Primorje. Ne? Ja, dejansko eni klubi so glasovali proti ukinitvi, torej za potrditev starega sistema, čisto samo zato, da bi zafrknili v njih 8. Ne? So bili proti nacionalni ligi, pa niso hodili dvotretinske podpore. Ne? In zato tudi lažje razumemo, da pol liga se ni igrala. No, ker liga se pol dejansko ni igrala. Ja, ker bi se skoraj nobeno bilo interesu. Ne? Ampak pol na neki točki so mogli oni legalno potrditi ta drug sistem, ki se je pol začel igrati jesen. Ja, dejansko je bil na tej skupščini potrjen star sistem. A v prejšnjem pred nacionalno ligo, ali kaj? Ne, ta nacionalna liga s 10, se pravi no, Splitom in Sparto in se je tudi žrebal. Aha. Je bil že vse pripravljen, potem so pa Hrvati izstopili. Aha. Hrvaški klubi so pa izstopili, da pač ne bodo... Ne sodelovali, bodo igrali, ne. En od razlogov je bil, je bila pa tudi afera egipatska. Ja, hkrati, glih v tem istem času je bila pa tako imena egipatska, se pravi egiptovska afera, kjer je pa BSK gostoval v Egiptu in je potem prišlo ven s pomočjo športnih novinarjev, zlasti Gazete dello Sport, pa nekih hrvaških, da je BSK nastopil v Egiptu kot Jugoslavija, kot jugoslanska reprezentanca. In da so imeli tudi pogodbe ne, z egiptovsko zvezo, kjer je bilo pač to določeno, da bodo nastopili kot reprezentanca in potem so ljudje znoreli in so krivili zvezo. No, šlo je tudi za to, da so dobili 1500 ja, egiptovskih to funtov. To so lep dnar, ja, ja, 1200 ali koliko je ja, egiptovskih funtov, ki so bili enak vredni kot angleški funti, se pravi, dost velik dnar za tisti čas in zveza je pa potem trdila, čeprav so bili isti ljudje v zvezi pa v BSK-u, je zveza trdila, da kot nič ne ve o tem in da je BSK kriv in je dala BSK-u neko smešno finančno kazen, torej sama se, ki je vredno odbila od tistih ja, egiptovskih funtov. To je bil en od razlogov, zakaj so bili Hrvati užaljeni, ne? Ja, ja. In potem je celo šlo tok deleč, da je, to je bilo mislim, da pa malo kasnej, ja, junija 34, po vseh teh aferah in izrednih skupščinah, in to je minister razrešil celotno upravo Jugoslovanske zveze in nastavil svoje ljudi. V bistvu prisilil, da so dali kolektivno stavko vsi. So pa ja, med tem hkrati so pa tudi potrdili nov sistem po ligah, ki je bil v bistvu nekakšen kompromis. Ja, to so zdaj po ligah pomeni po skupinah. Ne? Tako. To je v bistvu sistem, če se spomnite, ki se je igral že v letih koliko, 31 pa 32. Ja, mislim, ko da. Imaš grupa z približno 4 klubi, v kakšnih ja. 5. No, pri nas je bila skupina s 4 klubi na koncu, Ilirija, Primorje,
Građanski in Hašk. Ja. Se pravi, dva kluba iz Zagreba in dva kluba iz Ljubljane. S tem, da treba je lepo povedati to, ne? Da takrat se je ta del po teh ligah, po skupinah igral kot zaključek od lanskega prvenstva, tokrat se je pa igral kot, bi rekel, apertura. Ja, kot izbor za nacionalno ligo. Ja, kot jesenski del, kot izbor za... Tisti, ki zmagajo, se uvrstijo v nacionalno ligo. Ja. Čeprav so nacionalno ligo že prejšnji let igrali, pa so že eni klubi izpadali, ampak... Ja, v bistvu nove kvalifikacije so naredili za... Ja, tabula rasa. Ja, se pravi, leta 34 ni bilo državnega prvenstva, ampak samo kvalifikacije za naslednjo prvenstvo. Tako, tako. In glej ga zlomka, Primorju je šlo odlično. Ja, v bistvu presnetljivo, ne? Ja, v bistvu obema ljubljanskima kluboma je šlo v konkurenci z zagrebškima kluba zelo dober. Liga je bila izjemna iznača, mislim, da so skoraj vsi domače tekme zmagali, oziroma zelo tako je bilo. Ja, ja. In tudi v okviru te lige štirih, ne, je bil tudi prvič ljubljanski derbi med Ilirijo in Primorjem na Bežigrajskem štadionu. Aha. Ja. To je bil to je bila takrat zelo velika stvar, ampak jaz bi še prej omenil tlele, da je Ilirija med drugim premagala tudi Građanski doma, ja, ne, ja. Kar je bila velika stvar, z 2:0. Sicer Iliriji pa kasneje to ni kaj dost koristil, ker je bila zadnja v grupi. Ja, ampak je bila bliz, ne? Ja, vsi so bili, zelo so bili bliz, minimalne razlike so bile. Ja. Zdaj bom pa jaz prebral tlele malo o najavo o tem ljubljanskem derbiju. Po velikih uspehih proti zagreškima ligašema Hašku in Građanskemu, po katerih sta zasedla naša predstavnika častno prvo in drugo mesto v tabeli naše skupine, se sestaneta v nedeljo v stadionu končno med seboj, da se na zelenem polju pomenita, komu gre prvo mesto v slovenskem nogometu. Naša javnost je skoraj 2 leti nestrpno čakala na srečanje obeh večnih rivalov, ki sta se ves ta čas z menjajočimi uspehi borila za zelenimi mizami, pri delu na igrišču pa jih ni videla. Zato ni prav nič čudno, da vlada za nedeljski derbi v Ljubljani, kakor tudi na deželi, ogromno zanimanje. V obeh taborih se mrzlično pripravljajo za nedeljsko srečanje. Kibici imajo te dni polne roke dela, da spravijo na igrišče vse, kar leze in gre, da zazigurajo svojim miljencem čim več moralne podpore, brez katere v takih bitkah nikakor ne gre. Po naših informacijah se pripravljajo iz vseh bližnjih krajev avtobusni izleti v Ljubljano, ker hočejo tudi naši deželani, pristaši nogometa in naših ligašev prisostvovati veliki borbi, ki bo v nedeljo v stadionu. In koliko je bilo pa gledalcev? Mislim, gledalcev je bilo 4000 na koncu, ampak so napisali, da je bilo rekordno. To napišejo skoraj vsako tekmo, kadar je veliko gledalcev. Rekordno ob enem pomeni tudi veliki. Tlele je še mar zagrijavanja za ta veliki derbi. Po razpoloženju, ki vlada zadnje dni v Ljubljani, bomo imeli jutri buren dan v stadionu. Vse kaže, da bo zelo živahno. Menda ni še nikdar vladalo za kakšno nogometno tekmo toliko zanimanja, kakor za jutrišnji derbi. Vsa Ljubljana in z njo vsa bližna in daljna okolica živi v mrzlični nervozi in nestrpno čaka velikega srečanja. Veliko srečanje se je pa skončalo z zmago Primorja 2:1. Zbrali se je 4000 gledalcev, to je pomenilo, da je imelo Primorje že 2 zmage, Ilirija 1 zmago in 1 poraz. Zdaj bom jaz sam še tlele na hitrco mičken o tem dirbiju prebral, pa lahko gremo naprej. Današnji prvenstveni sport je obsegal 6 tekem, med njimi 2, ki sta bili za našo 5. skupino skoraj odločilnega pomena. In sicer srečanje obeh krajevnih nasprotnikov v Zagrebu in Ljubljani. Sportna Ljubljana in tudi dobršen del ostalih, ki mu je sicer nogomet 9. briga, že precej dolgo ni tako težko čakala nedelje kot današnjo. Saj je bilo od obstoja obeh ljubljanskih rivalov zmerom tako, da je derbi med njima dvignil na noge slehernega pristaša in še množice ostalih, ki so jih v zadnjih dnevih pred dogodkom okužile bučne razprave na zelenem polju in za kavarniškimi mizami, ter ne nazadnje tudi kričeči reklamni napisi po tisku in javnih prostorih. Današnji derbi je bil poleg prestižnega pomena tudi važen zaradi plasmana v vrstnem redu 4, ki v 5. skupini sodeluje v izločilnih tekmah za državno prvenstvo in tako naprej. Skratka, tale derbi je bil mogoče celo največji derbi teh 2 nasprotnikov. Po tistem iz leta 28, ki smo ga enkrat že zelo dolg nazaj obdelali s Cankom, ko je Primorje prvič osvojilo titulo ljubljanskega prvaka,
Osaka, tisti je, bil, tisti je tudi. Je bila dodatna tekma. Ne? Ja, tisti je bila tudi izredna histerija v Ljubljani glede te tekme. In mislim, da je bilo tle podoben, ne? Da je bilo res, res, da je bil to res vele dogodek, kot bi se takrat reklo. Ne? Če je gledal, so že imeli reflektore tudi? Ne. Ker vem, da tekma pod reflektori že bila odigrana, pa sem mislil, da so gledali tudi. Ne, te reflektori za Bežigrano so bili šele, mislim, da 76, 77, 78, da ga takrat enkrat. Do takrat nikoli. Mislim, da gliho tej sezoni ali pa naslednji se je v Beogradu odigrala prva tekma v nacionalni ligi pod reflektori. A ja? Aha, do prej so bili zmeri se neke prijateljske podkove. Ja, prej so samo za posebne priložnosti. Aha, ja. Na teh manjših igriščih. Na teh večjih, ko se je igrala ta nacionalna liga, je bilo tudi veliko težje postati reflektor. Seveda, višji se rabili biti, večjih je rabili biti. Ja. Zdaj, če se spomnite, smo tudi, mislim, da v prejšnji epizodi omenjali eno množično gostovanje navijačev Primorja v Zagrebu. No, zdaj je bilo isto, ko je Primorje gostovalo pri Hašku, je bilo zanimanje blazno, meni 400 ljudi se je na koncu z vlakom odpravilo v Zagreb navijati za Primorje. Če se spomnite, takrat je tiste bila tekma s Concordijo in so zelo visoko zgubali, nekaj 5-0, nekaj tazga. No, tokrat ni bilo tako, tokrat je Primorje izvleklo, mislim, da remi, v Zagrebu. In to je bilo odločilno s to točko, v bistvu so si zagotovili drug mest. Ja, tako da to je bila še ena zelo pomembna tekma. No, ampak na konc je bilo tako, da je Primorje osvojilo prvo mesto, kjer je zgubilo povratni derbi z Ilirijo, recimo. Meni tle piše drugo, oba sta imela 7 točk s Haškom isto. Ja, Primorje je bilo drugo, točno. Ja. Haški je bil prvi, Primorje je bil drugo, Gražanski je bil tretji, Ilirija pa četrta. Zanimivo še to, ne? V ligi bi morali po propozicijah nastopiti 8 najboljših klubov, prve 2 iz te naše skupine, kaj bilo to peta skupina, ali kjero, in tretji uvrščeni bi moral iti pa v dodatne kvalifikacije z drugo uvrščenim iz, mislim da, splitsko-sarajevske skupine in tam je en klub prehitel Hajduk. In tako, da bi mogla Gražanski in Hajduk med sabo igrati za eno mesto. Kvalifikacije za eno mesto. In Concordia je pa izpadla. No, in to je, potem je nastal cel halo, ker so pač se te klubi tako slabo plasirali, klubi, veliki klubi, ki ne bi bili pač nujni za uspeh nacionalne lige in na koncu se te nacionalne lige pa sploh igrali. Ne, se je, to je pa Alpentrija, se jo razširali. A ja. Ja, pa so razširali. Pa so še za 2 razširali, za Hajduk pa Gražanski. Ja, tako da tisti, ki mislijo, da je bil Hajduk vedno kontra mraku, kontra sili, naj pomislijo še enkrat. Je bil kar lepo del režimskih rabot, vedno. Mislim, sej Primorje bilo tudi tukaj, ne, mogoče prej nisem omenil, na skupščini Primorje bilo en izmed 6 klubov, ki je predlagal, da se Sparto pa Splita ne spreme noter. Ja. No, sej Primorje je bilo meščanski klub, ne? Ni bilo delavski klub. Ja, seveda. Čeprav v LNP je znali zmer so dobro paktirati z delavskimi klubi, ne? Kaj je bilo treba dobiti glasove. To je politika. Enkrat malo levo, enkrat malo desno, enkrat malo po sredini, a ni. Ker recimo tle je bilo tudi zanimivo, ne, ta knjiga, ki sem jo bral Jugoslavije, Jugoslavija recimo tudi ni bila delovski klub, ne, pa je tukaj v tej knjigi oziroma tej skupščini nastopila zelo tako, ne, kot v borbi za male klube. Ker Jugoslavija se je drugač pred prvo svetovno vojno, ko je bila ustanovljena, imenovala Velika Srbija. Ne. Res. Med vojno se je imenovala pa Srbski mač ali nekaj tazga, ne? Mislim, da je bil to drug klub, Srbski mač. A ja, da se je pa tudi Velika Srbija imenovala. Mač tudi kot? Met. SK-1913 se je imenovala, mislim, da med vojno. A ja, ker Jugoslavija se ni mogla, ker ni bilo več. Drugač pa takrat je tako veljal med navijači, oziroma nek imidž so te klubi imeli, oziroma ga prodajali, da je bil BSK kot nek bolj tak aristokratski, nobel klub. Ja. Jugoslavija pa nek tak malo kao bolj ljudski, naroden. In pa je velikrat tudi nastopila na teh skupščinah iz te neke kao opozicijske kvazi. Mislim, neka ideja, ki je Zveza še zdaj včasih rada prodaja, ne? Čeprav ima trenutno total monopol in to. Ja, Zvezda je ljudski klub. Ampak ja, ta neka ljudskost. Ne? Tako to je v bistvu tle tudi pobrala še nekaj meri. Ja. Ok, kar se tega prvenstva tiče, je to, ne? Pač Primorje je z drugim mestom se kvalificiralo za nacionalno ligo, ki se je potem igrala šele jeseni leta 1935, ne? Ne, že smo lahko, do augusta se je odigrala. Aha. Ja. Zapravo, pa je bil to del prvenstva. Ja, to je bila kakor neka, sem rekel prej, apertura, ne? Ja. Te grupe... Kvalifikacija v bistvu, ne? Ta sistem je bil mišljen,
se vsak sistem Jugoslavije mišljen za več let, pa pa nikoli ni zdržal. Ne? Zdaj je bilo mišljen tako, da pač jesen igrajo grupe, spomlad igrajo pa pač nacionalno ligo in da jo končajo pač spomlad, končali se, kot sem rekel, do avgusta in da pač spomlad jesen, tisti, ko so izpadali, grejo pod saveze, ne? Ostali pa v nove grupe. Ampak to se potem ni zgodilo, ne? Ja, tako napol, pol so bile nove grupe, jesen 35, ampak so kar si igrali, ker spet... Ja, ja, ni imel veze z nacionalno ligo, ne? Ja, bomo videli to v naslednji epizodi. Je pa se v drugi polovici leta 1934 zgodila še ena zelo pomembna politična stvar. Ja, par dni po zadnji tekmi teh grup. Tako je. Dva dni po tekmi građanski Primorje v Zagrebu, ko je građanski premagal Primorje s 4-0 in si zagotovil tretje mesto pred Ilirijo, so v Marseju ubil jugoslovanskega kralja. Tudi tistih legendarnih, mitoloških, čujete mi Jugoslavijo. Tako je, njegove zadnje besede. Domnevne zadnje besede. Nič domnevne. Nič domnevne. To je dokazano vse. Posneto. Zanimivo, da je dejansko ta atentat posnet. Nekdo je dejansko s kamero snemil to takrat, ampak glih sam atentat ne, prej pa pol. Aha. Samo streljanje pa ni posneto, na žalost. Sej, revolution will not be televised. Tako da ja, zakaj se je šlo tukaj? Ne? Jugoslavija je paktirala s Francijo proti Italiji. Ne? Pač Mussolini je imel blazne apetite po jugoslovanskem ozemlju, ne samo, da je že tako tako pokradil Primorsko, Istro in Zadar in tako naprej. Ne? On je hotel še več. Ne? Ja. Jugoslavija se je pač tega zavedala, zato je imela neko malo antanto, se pravi skupino držav, ki so imele neke podpisan nek pakt o skupnem vojaškem posredovanju. To je bila Češko-Slovaška, Romunija, Grčija in te države tle iz tle okol. Ne? In oni so blazno hoteli seveda tudi podporo Francije, ne? Ki je pa takrat zelo cincala glede tega, ni hotela se preveč spuščati v neke odprte boje z Mussolinijem in tako da je šel jugoslovanski kralj Aleksander potem v Francijo se pogovarjati z francoskim premijejem. Je prišel z ladjo v Marseille in se je pelil z avtom skupaj z francoskim premijejem po cestah Marseja proti pač tisti palači ali čemorkoli, kjer ne bi oni pa zdaj imeli sestank. Ne? In na poti je pristopil nek Bugarin in ga s 6 strelov je sprožil proti avtu in v krala ubil, z enim od prvih strelov ubil tudi francoskega premijeja. Ja, pol, ki je začela policija na njega streljati, po nesreči ubila še enega pomembnega francoskega, ki je bil tam zraven, enega politika. Pa ene 2-3 žrtve smrtne so bile še med gledalci, pa tega so pa, mislim, da so ga nekako sablo pokončali, pa ne vem, aj preživu ali so ga ubil že takrat na licu mesta, ne vem točno, ampak to je bil pa neko se že piše Črnomor, neki Črno neki, ki je bil je Bolgar, član te makedonske VMRO, ja, te recimo temu separatistične organizacije, ki je hotela, da se pač Makedonija odcep od Srbije in Jugoslavije in da se priključi Bolgariji. Ne. Dva njegova glavna sodelavca sta bila pa iz ustaškega gibanja Hrvaškega, ki ga je takrat seveda vodil kasneje zelo, zelo glasni Ante Pavelić, ki je bil takrat že v izgnanstvu v Italiji. Ne. Zdaj, največja verjetnost je, da je za tem atentatom v bistvu stal Mussolini. Ne. Prek Paveliča, pa prek tega VMRO-ja. Ne. To je nekak... Takrat je bilo interesu, pač kriza Jugoslavije zaradi... Tako je. On je v bistvu računal, da bo zaradi tega Jugoslavije razpadla. Ne. No, to se ni zgodilo. Ne. Pač... Ne. Ta, samo močnejša. So jo čuvali, dobro. Čuvali so Jugoslavijo. Ne, pač sej ta jugoslovanska oblast je bila glih ene toliko občudovanja vredna kot Mussolini, ne, tako da ne bo imel kdo kakšne iluzije, ne, to so bili pač srbski nacionalisti. Zdaj, to je v bistvu ustaši proti četnikom, ne, tako da pick your side, če vam je všeč to, jaz ne izberem nobene od te strani. No, ampak le, veš, če Italijani, ki si prej rekel, da so pokrali že pol Slovenije, že celo Primorsko, ja, brez njih Brazilci nikoli ne bi na Rakek pršali, da ne? Tako da privaci Rakeka so pa tukaj kar razdaljeni, verjete, no, veš? No, malo se hecam, ampak ja.
kot je Miha rekel, nobena trankla ni bila. Ja, ja, pač jugoslovanski režim je bil glih tako neapetitlih kot italijanski režim. No, v športnem smislu so pa neke velike tekme organizirali, ne, v spomin. Ja, pa velike manifestacije. Prva stran jutra, dan po atentatu, na veliko piše jugoslovenskemu narodu s klicajem in potem naš veliki kralj Aleksandar I. je padel 9. oktobra ob 4. popovdne v Marseju kot žrtev podlega atentata. Svojo krvjo je kralj mučeniško zapečatil delo za mir, radi katerega se je napotil v zavezniško Francijo. Na prestol kraljevine Jugoslavije je po 36. členu ustave stopil njegov prvorojeni sin, njegovo veličanstvo, kralj Peter II. Kraljeva vojska, vlada in mornarica so položili prisego zvestobe njegovom veličanstvu kralju Petru II. In tako naprej. Ne? Po je bil v bistvu nek knjez Pavle ali neki tazga, je pol, ja, v bistvu bil regent neki časa. Ne? Aha, ki je bil kraj še premlet, ne? Ja, ta je bil mladoleten, ja. In je pač režim v bistvu ni kaj dosti se spremenil. Ne? Klejo, že kle so pisali, ne? Da njegove zadnje besede so, ja, čuvajte Jugoslavijo. Tako je. S svojimi zadnjimi besedami, ki jih je blagopokojni kralj umirajoč jedva izgovoril, je v svojem neizmernem rodoljubju zapustil našemu narodu tole sporočilo. Čuvajte Jugoslavijo. Kar je seveda zelo zanimivo, ker to so bili v bistvu vse veliko srbski nacionalisti. Ne? Ta Jugoslavija je v bistvu sam eufemizem za veliko Srbijo. Ne? To je treba razumeti. To ni, tle ne gre zdaj za... To ne gre niti... Enotnost med narodi. Ne? Ja, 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 ne. Oni so v bistvu imeli idejo, da smo mi vsi en narod. Ne? Ja, ja. In da smo v bistvu vsi Srbi na nek način. Ne? To je bila pač ta osnovna ideja te predvojne Jugoslavije. Ne? Tako da... Pa ful mi všeč, se, ne vem, upam, bomo objavili tudi tole, lahko mogoče. Lahko, ja. Ampak tale spacing na temu članku je nevreten. Ko, en stavk in pol je naslednji, je ena vrsta in pol naslednja vrsta je samo ena beseda. In spet en stavk, cela vrsta, pa zadnja beseda je v naslednjem vrsti. Tako, kaj? Ja, ja, to je bilo pač... Ja. Za impact. To so li po moje te zgodni časi Microsofta, ki vrši ni, ni dober tega delu leta 34. No in potem je bilo pač treba seveda, tudi sportaši so mogli... Hotel. Ja, ja, ne, ne, to je bilo vse prostovoljno in spontano, vsi so umirali od ljubezni do kralja in četniške diktature, sploh te, glede na to, da je bilo veliko članov ASK Primorja včlanjenih v prepovedano komunistično partijo, so še posebej goreli od ljubezni do kralja. No, ampak ene, dva tedna kasnej, ne, je bila manifestacija sportnikov na Primorju, se pravi na štadionu Primorja tukaj. Ne? Nedeljska žalna manifestacija bo v Ljubljani na igrišču Primorja. Velike priprave za dostojno izvedbo manifestacije po vseh središčih naše države. Poročali smo že o pripravah za nedeljski spored, ki bo identičen v vseh sportnih središčih naše države. Razumljivo je, da tudi sportniki Dravske banovine ne marajo zaostajati, pa imamo vesti zlasti iz našega podeželja, da se tamkajšnji sportniki pripravljajo z naravno zgidljivo skrbnostjo na nedeljsko zaobljubo. No, 20 tisoč športnikov oziroma predvsem nogometašev, ne, po vsej Jugoslaviji se je mogli udeležiti pač teh pasjih procesi, kjer je bilo posebno pa odblazni govori o tem, kakšen velik človek je bil naš blagopokojni kralj in tako naprej. In pač tale dogodek je imel pol doktor Kestel. Ne? To je bil predsednik Ljubljanske nogometne podzveze, se pravi današnjega NZS-ja je imel pol en izredno ginljiv govor, ko je takole povedal na štadionu Primorja pred vsem izbranimi jokajočimi in žalujočimi podaniki. V teh trenutkih je zbrana na zelenih igriščih in očrtanih livadah širom naše države, od Jesenic do Dževdželije, od Splita do Caribroda, velika armada jugoslovenskih nogometašev in sportnih delavcev, nad 20 tisoč mladih src in čistih duš, več 10
tisočev mladih pripadnikov današnjega zbora se globoko klanja v večnem spominju svojega viteškega kralja Aleksandra I. Ujedinitelja. Naš ljubljeni vladar in veliki pokrovitelj naše vrhovne sportne organizacije, našega Jugoslovenskega nogometnega saveza, je v francoskem mestu Marseju mučeniško daroval svoje dragoceno življenje na oltar naše domovine in na oltar svetovnega miru med narodi. To je med drugim povedal dr. Kestel, ganjenim nogometašom, ki so potem igrali še tekmo med sabo, Ilirija in Primorje sta igrala en derbi in sta, mislim, da so se razšla z rezultatom 3-3. To je bilo počestitev. S tem so v bistvu, ja, počestili kralja. Ne. So pa, pač vsi klubi so se mogli tle zglasiti, ne. Tako da pol kasneje pač igrala sta sam, je sam 22 igralcev, ampak vsi igralci vseh klubov so pa mogli biti tam. Ne. Ja, v LNP, ne. To je bilo mislim, da za Ljubljano, pa v Celu je bilo drugo, v Mariboru je bilo drugo, ne, vsi v vsakem mestu so bili manifestanti. Do Cari Broda. Kje smo Cari Brod? Kaj to? To mislim, da je eno staro ime za en kraj, če se ne motam. Ja, jaz ne vem. Mislim, Cari Grad ni, ne? Ne. Ja, to je to, kar se tega tiče zdaj. Čekaj, kdaj je bilo že to datumsko, smo rekli? To je bilo oktobra 1934. Seveda, ja, tako se... Cari Brod je na meji srbski kraj, Dimitrovgrad je to zdaj. Ja, Dimitrovgrad. Aha, na meji z kva, Romunijo, s čim? Z Bolgarijo. Aha. Ja. Čist dol, jugo, vzhodno. Ja. Tako, no, tam je. Cari Brod. Ti si hotel še o igriščih kaj povedati, kaj ne? Mislim, predvsem o celi sezoni LNP, katere ene med glavnih značilnosti je tudi cel kup novih igrišč. Ker vemo, na tem področju je bil ljubljanski oziroma slovenski nogomet, predvsem pa ljubljanski res, v bistvu dokaj švah. Podhranjen, ja. Ampak, s to sezono se je vse spremenilo, ne. Prej smo imeli tri regularna igrišča, se pravi Herme, Silirje in Primorje, pa še Koroten ima svoje igrišče mejhno, kot smo povedali zadnjič, na Rakovniku. Ampak večino tega se je igrali na prvih treh omenjenih. Ne vem, a se na Rakovniku niti ni smel, ali oni niso hoteli, ker je bil to pač nek tak bolj zaprt klub. Ampak... Salezijanci. Ja, tako da pač ja, bilo je klubo veliko, velik tekem vsak vikend in tri igrišča pa res zelo premalj. Tokrat se je pa kar tri nova igrišča so se otvorila v tej sezoni. Kjer je bil v bistvu prvi, da gremo časovno po vrsti? En od teh igrišč Slovanov je bil tudi v povezavi z desetletnico kluba. Ne? Tudi. Ki je takrat očitno smatral svojo ustanovno letnico 1914. Ja. Prva je bila Reka. Uhum. To je bil viški klub, ne? Ja, in sicer so igrali kvalifikacije za to sezono, se pravi za sezono 34-35. Kvalifikacijska tekma z Domžalami je bila... Za drugi razred. Z rumeno družino. Se takrat celo v Domžalah celo dva kluba. Ja, Disk in Domžale. Disk je direktni predhodnik, ampak sta se združila, tako da oba sta nekak predhodnika. Združila, ne? Ja, tako nekak, ja. No in takole piše, mislim, da jutro. Agilnost viških rečanov je dala Ljubljani četrto igrišče. To je tudi nešto Rakovnika očitno. Sicer je še primitivno in za večje prireditve neprimerno, za lastno porabo in za manjše sportne potrebe bo pa kar pripravno. Leži nekoliko stran od Tržaške ceste, ima regularne dimenzije 105x65 metrov in čeprav ni ograjeno, se da vstop na igrišče kontrolirati. Velika zasluga požrtvalnega predsednika Reke, tovarnarja Zalokarja, je, da je Reki odslej zagotovljen nemoten razvoj brez odvitnosti od tujih igrišč. Nekaj sta prispevali tudi Viška občina in Banovina. Zdaj, Reka, kje je ta ime? To ime je zaradi Rijeke. Rijeke, ki je bila takrat italijanska. Ki je bila takrat pod Italijo. Ja. Tako kot se Primorje imenuje, Primorje zaradi izgubljene domovine je bilo tudi to. Ne. Pa Jadran recimo se je na Utrnovo imenoval zaradi tega. Ja, pa na tak, a ne na tak. Zdaj, lokacija, ne? Ja, lokacija. To smo mi zdaj že omenjali v enem prejšnjih podcastov. To je bilo...
primilarnim. Tako, to je bilo za Milano, nekoliko stran od Tržaške ceste, kot tukaj piše nasprot tovarne Golob. To je, to je tam, kjer so kasnejša žičnica podjetje, zdaj pa prembližen tam knjižnica. Sej, glih to sem hvala reči, knjižnica Vič je tam. Ja, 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 ja. Pri Žihovoran, se pravi, tam je bilo nekje igrišče. Ne? Tam nekje, ja. Tam nekje, ja. Biti, ja. Točno ne vem, ampak tam nekje. Mislim, da so tudi neke slike, ne? Tako da ja, se koliko je bilo v uporabi, je bilo pa verjetno do vojne. Da so tam blokovsko naselje. Mislim, da je bilo v uporabi do vojne skoraj, ja, oziroma še zdaj tam še let manj mogoče. Krat so pa se pa med polčasom Mercator skočili po sendiče. Ja, ja. Pa izda to niče napitke, tam na Mercatora še ni bilo. Tako da ja, Rečani so zmagali 3-1 in so se skupnim rezultatom 11-4 kvalificirali za finalna tekmovanja v drugem razredu. Že takrat so žabari vkrali proti bogi rumeni družini pošteni. Ja, za 11-4 so mojo krat precej krast. Ja, le, obladamo. No in pa je reka dejansko prišla do finala teh drugorazrednih klubov, kjer je igrala Svoboda Maribor in morda nekoliko presnetljivo visoko izgubila v Mariboru 5-2. Doma sicer zmagala 2-1, ampak skupni rezultatom 6-4. Se pravi, Svoboda Maribor se dejansko potem uvrstila se kvalificirala v prvenstvo LNP. Ja. No, ampak predtem še druga igrišča. Evo, tale, mogoče še najpomembnejši za danes, glede na to, da ta klub še obstaja. Sicer Slovanovo igrišče. Okay. 20-letnica, ja, prej sem jaz rekel 10-letnica, se upravičujem. Ja, v Zeleni jami. A, v Zeleni jami. Ja. Se pravi, ampak to je predhodnik, mislim, to je ta Slovan, ja. Trenutni Slovan, to je ta Slovan. Mislim, pravno definitivno no, ne, ne, ampak prostovalno ni nekaj. Duhovno pa. Prav zelo sporanga, ja. Takole piše eden izmed teh časopisov, mislim, da jutro spet. V izredno domače prijetnem kraju si je SK Slovan zgradil svoje igrišče, ki je stisneno med Kolinsko tovarno in tovarno za klej. Nogometni četverokot ima pravilne dimenzije, je izborno splaniran, tako da omogoča nogometnim tehničarjem, da pridejo do prave veljave, a prostora je dovolj še za druge sportne naprave. Okoli nogometnega igrišča se vije lahko atletska elipsa. Upajmo, da bo Slovan v svoji 20-letnici v obilni meri izkoristil tudi z njo in se vrstil med naše lahko atletske klube. Zdaj, tle je Slovan v bistvu vratu nekak moščanski klub. Ne? Ja, ja. Predtem pač nikoli ni bil na noben način povezan z mostami. Ne? Tako, če sem tudi bral tam v tej knjigi od Slovana, mislim, da piše, da z Ljubljanske ulice je bil vhod in tam tudi piše, ja, tako tle, da je bil stisnen med Kolinsko tovarno in pa to drugo tovarno za klej, ne, in da je zelo zasmrejevala ta tovarna za klej to igrišče. Ne. Zato mi je zabavno, da je jutro začel v izredno domače prijetnem okolju. Ne. Ampak, okay, to si pa predstavljam približen, ki bi to bilo. Takrat železnica je že bila, Kolinska tovarna je bila tam, kaj zdaj. Tako to mogli biti tam zadi nekje. Ja, za ta stadion, mislim, igrišče se točno ve, ki je bilo. Je pa pač nogometno moštvo SK Slovana na tem igrišču pol igrala vsega kakšne 4 leta, ne, ker so potem ukinili. Ja, ukinili so nogometno sekcijo, ko so prišli v krizo konc 30, ja. Mislim, okrog 38. Ja. 38, ja. Pa so uvedli smučarsko sekcijo. Je pa pol igral na tem igrišču pa ta nek katoliški klub, ne? Mislim, ne, Mars je igral, aj tudi katoliški še klub je igral. Več klubov se je pa najemal ta igrišče. Mislim, med vojno je, mislim, da med vojno, mladika. Med vojno je pa mladika igrala. A prej pa ne? Prej pa Mars. Aha, sama ni bil Mars na Poljanah. Ja, ampak v na Poljanah ni bil pravilni dimenzij, ali kako že. Pa tudi Ilirija je ga nekaj najemala, pa ko ni imela več nogometne sekcije za te svoje atlete, pa ostale. Ja, se Ilirija je bila tudi v bistvu brez prostora, ne? Ja, ja. Štadiona ni imela več. Ker, kot smo rekli, se je Blodek skregul z klerikalci, po drugi strani pa tudi tega igrišča, ki ob Celovški ni bilo več. Ne? Tako da ne vem, ki je sploh Ilirija pol v bistvu obratovala, potem, ko je bila brez nogometne sekcije. Mislim, da tukaj na Slovanu. A ja? Je pa bilo ogromno enih tekem in tudi ogromno slik je ostalo zanimivo iz te otvoritve. Temu so knjigi od Slovana. Ja, ja. Tudi s tekme, mislim, da so s Primorjem odigrali, mislim, da nek visok poraz doživel Slovanovci na otvoritvi. Ja, mislim, da eno fotografijo imamo tudi igralcev Primora in Slovana skupaj. To je ta tekma, ja. Iz tega. Imamo tudi fotografijo pokalov. Kar 3 ali 4, vsaj 3 pokale so tudi imeli za ta velik dogodek, 20-letnice. To so se res potrudili, takrat pa Slovanu so tudi poročila zelo dolga časopis, tako da je šlo očitno za neko veliko stvar in
Finale je bilo Primorje Hermes 9-0. Tako da ne napeto do konca. Zelo napeto. In potem se je Primorje priigralo pokal ministra gospoda doktorja Anđelinovića. To je bil najbolj vreden pokal v Jugoslaviji. Ja, sigurno, škoda, da ga Olimpija nima. Sigurno ga ima, ker tako lepo skrbi za svojo preteklost. Potem so pa še neke druge pokale, ampak mislim, da tle nimam zapisan. Mislim, da so pol poraženca, sta igrala za nek manjši pokal. Mislim, da en pokal je dal ban, en ga je dal župan, pač tako po hierarhiji je šlo. Kralj ni dal pa nobenega, ko so ga vmes že počeli. Kralj pa žal ni mogel tukaj. Pa je bilo pa še nekaj v zvezi z igriščem v Ljudskem vrtu v Mariboru, ne? Ja, ja, ta je pa zanimiva novica. Ne vem, kje sem si že to zapisal, da so zahtevali... Mislim, da ga je občina dala Sokolu. Tako, ja, tako. Občina Sokolu, ga je dala Sokolu. Prvi SSK Maribor bi se mogel pol izseliti in bi mogel na Teznem, kjer je bil kasneje, mislim, da Kovinar, ne? Da bi mogel tam si svoj nov igrišče narest. Ampak, kakor jaz vem, pol ni prišlo do tega, ker so še naprej igrali. Nekaj časa mislim, da še, ampak pol konc 30-ih pa dejansko mislim, da niso igrali več v Ljudskem vrtu. Aha, aha. Tako da očitno nekaj bilo na tem. Sam še Rapid tam igral. A takole, tle, ker prosi Mariborski Sokol, da se mu prepusti Ljudski vrt, doslej igrišče SK Maribora v uporabo, bo občina uredila novo igrišče za SK Maribor v Gramozni jami na Teznu. Nadalje se zaveže črtati klubov dolg na mestnih davščinah v iznosu 31 tisoč dinarjev in prevzame obenem njegov dolg pri mestnih hranilci v znesku 39 tisoč dinarjev. Se pravi, ima SK Maribor ogromen dolg. Slabo banko so naredili. Ja. Kako knjigi 70 tisoč dinarjev. To so gadne pare, sine. Zdaj, pa še zadnji igrišče, se je na brzino, je pa Jadran. Aha. Jadran otvoril nedeljo 23. septembra ob 4. uri popovdne s prvenstveno tekmo SK Jadrana in SK Marsa, novo sportno igrišče. Pred tekmo igrajo rezerve imenovanih klubov. Novo igrišče leži ob kopališču Kolezija v Trnovem ob Gunduličevi ulici. Gunduličeva še zmer obstaja, mislim, da. Ja, igrišče je že verificirano, leži na lepem prostoru brez prahu in blata. To pa je. Ja, in so igrali 1-1 z Marsom, otvoritveno tekmo. V otvoritveni tekmi bi bilo Jadranu skoraj spodrsnilo, sem napisal. Ha, v kopališču Kolezija, Gunduličo. Ja, to je tam, kaj zdaj med Gradaščico, pa Gunduličo je Kolezija, se pravi, kaj je zdravljeno. Ja, tam, kaj so zdaj te prostori od teh fakultet, po moje, tam nekje, ne? Ja, mogočno je, kemiški ja, inštitut. Tam, ja. To, ja, ja. Pa ja, te fakultete so v zagradbištvo geodezijo. Ja, se, moj, moj fotor se recimo še spomne tega igrišča. Se pravi, mogo tudi še po vojni biti saj nekaj časa. Tako da se pa on spomne po pripovedovanju, to pa ne vem, ne, ker moj fotor pa živi v Trnovem tam čist zraven. Ti si pa tudi klino v istem doma. Ja, sem tam čist bliz doma, ja. Se ni tam bliz tudi Jadranska, je tist povezan? Tako, ja, je bliz. Mislim, je ne vem, če je to povezan s klubom. Ne? Mislim, da, da je tam več imen, ki so še ne. Ne, tam so vse so, tam so vse Jadranska, Vipavska, Dobrodobska, jaz sem Soška doma. Ja, tako, tudi, tam so Kraška ulica. Light motiv. Ja, je vse skupaj Primorsko, tam tudi, ta glavna je pa Tržaška, ne, severno. Okay. Ja, ja, točno, ja. Tako da... Kaj pa, kaj zanimivo ga se v prvenstvu LNP zgodil? Pa ja, ja, mislim... Kot selej, ne, je bilo kar zanimivo. Čeprav so bile tiste stare propozicije za 6 klubov, so tudi tokrat igrali mirno z 8, ne, tako da očitno jih to ni motil, ali pa so jih spremenili, ne vem, na JNS. Ja, niče ni opazil, niče se ni pretožil. Ja, presenetljivo se je vrstila Svoboda Maribor, ne, klub, ki smo ga zadnjič omenili s svojim igriščem. Zgodovinski moment. V Magdalenskem parku. Delavski klub. Ja, je dosegel svoj vrhunec, ker je po sezoni bil prepovedan. Ja, lej, pa so si pa preveč drznal, ne? Ja, bilo je zelo zanimivo. Manjkala je v bistvu samo še ena tekma do konca sezone, in sicer Hermes Svoboda Maribor, ki bi se morala igrati v Mariboru in bi odločila o obstanku. In je bila že najprej prepovedana, najprej je bila odpovedana in prestavljena zaradi volitev, ne? Kar je zanimivo, da je LNP logično, ne? Delegirala tekmo na dan volitev. No, in se je priložila na 30. maj najprej, pol pa tudi takrat ni bila odigrana, ne vem zakaj, in je bila na koncu priložena na 21. juli. Na 21. juli in 4 dni pred to tekmo sem zasledil novico, socialistična svoboda razpuščena. Ban dr. Dinko Puc je razpustil socialistično telovadno in športno organizacijo Svoboda z njenimi podružnicami vred, radi prekoračenja delokroga.
Aha, prav, se, čak, to samo mariborsko? Ne, to sem podružnica in vred. Kompletno? Vse, kompletno. Celo slovensko? Ja, ja. Tudi v Ljubljani, tista, ja, ki je bila v Ljubljani ne, zato, ker ta je bila ločena, ki smo zanjčili. Aha, aha. Aha, in od takrat naprej pač ta Svoboda Maribor ni več tekmovala. V... Ja, ja, od takrat ni v bistvu nobene Svobode več, razen ljubljanske, mislim, da v ligah. Aha, ker so bile vse ostale vezane, ja, ja, na njo. Mhm. Ja. Pa, ne vem, Svoboda Cele, recimo. Ne. Ja, ja. Vem, da je bila. Cele. Mislim, da so vse že prej nehali, ampak ja. Mm. Tako da ja, te tekme ni bilo in je Hermes obstal. V bistvu Hermes celo pol prihitel še nekoga in tole bom kar lestico prebral. Oziroma, najprej bom prebral, da bo bolj zanimivo. Tretji Rapid, četrti ČSK Čakovec, peti prvi SSK Maribor, šesti Hermes, sedmo Celje in osma Svoboda. Za naslov sta se pa borila spet Ilirija in Železničar. Mariborski Železničar. Tako, tako. V bistvu že drugo sezono podobno kot prej in kar je tudi zabavno, verjetno je bil v jutru ali pa skoraj sigurno isti novinar na tekmi, ker je dal enak naslov članku. Naslov članka je bil Ilirija Železničar remis. Aha, tako kot ja. Na prvi tekmi v zgodovini. Ne? Tako, tako. Bežigrajskega stadiona. Tokrat je bil remis 1-1. 1-1, Ilirija je vodila, ampak je Železničar v drugem polčasu uspel izenačiti in so rekli, da pač dost pravičen rezultat, ki je puščal še vse odprto. Drugi je pa bil, pazi, in v najboljšem položaju po tej tekmi ČSK. Čakovečki sportski klub. Ja, Čakovečki sportski klub, ki je igral, a smo to sploh povedali ali ne? Mislim, da smo omenili, da se je Čakovec zaradi boljših prometnih tako povezav pridružil ljubljanski nogometni podzvezi, predtem je bil član Zagrebške, ne? Mm. Tako da je pol, njihov najboljši klub iz Čakovca, Čakovečki, igral v tej pač ja, naši ligi. To se spomnil, smo nekaj govorili. Ja. Ja, in je v bistvu s tem dobila liga enega močnega predstavnika, ki je bil po jesen, oziroma po že kar precej več kot zgolj jesenskem delu, je bil v bistvu matematično najboljšem položaju. Imel je 4 zmage, 3 remije in brez poraza, ampak to so bili računi brez Ilirijinega krčmarja. Ne, v bistvu je Čakovec kar sam sebe izločil iz kakšnih resnih kombinacij. Mogoče jih je pritisk zdelal. Zgubili so potem z Železničarjem, z Rapidom, celo 5-0, pa na koncu tudi z Ilirijo in celo s prvim SSK Mariborom. Skratka, vse tekme, in tudi s Hermesom, 3-0 brez boja, vse tekme po sploh niso šli potem so zgubili. Ja. Tako da v bistvu še ena zanimivost, ne? Ta klub, ki je v najboljšem položaju, pa je zgubil vse tekme. Koliko je Celje v tej sezoni? A ne? Se bo, a ne? Bo. In je potem na koncu odločala celo gol Količnik je odločil. Ilirija in Železničar sta imela namreč 22 točk in Ilirija je imela boljši gol Količnik. In je v bistvu zmago si zagotovila na zadnji svoji tekmi proti Rapidu, ki jo je zmagala s 4-1. In to bi v bistvu pomenilo, da bi Ilirija pol v naslednji sezoni lahko sodelovala v nacionalni ligi ali... To je bilo 35, da bi sodelovala in tudi je sodelovala v grupah 35 jeseni novih. Aha, po nacionalni ja, ligi. Po nacionalni ligi, tako se je vrstila Ilirija. Zdaj, ena zelo zanimiva stvar se je zgodila še decembra 1934, namreč jugoslovanska reprezentanca je bila zmenjena za prijateljsko tekmo z Francijo v Parizu, ker v tistih časih seveda zelo redko so uporabljali letalski prevoz, so šli z vlakom v Pariz iz Beograda, ne, in so se sproti ustavili še v Ljubljani in na Bežigrajskem štadionu odigrali kukar neko pripravljalno tekmo z reprezentanco Ljubljanske nogometne podzveze. Se pravi, smo imeli v bistvu Slovenijo proti Jugoslaviji. Ne? Ja, na Bežigrajskem štadionu. Tako je. Prvič je jugoslovanska reprezentanca igrala na Bežigrajskem stadionu in prvič je slovenska reprezentanca igrala na Bežigrajskem stadionu. S tem, da ta slovenska reprezentanca je bila sestavljena iz igralcev Ilirije in Primorja samo. Ne? 4 so bili iz Ilirije, pa 7 iz Primorja. Ja, tukaj se zelo vidi, ne? In z nacionalno ligo je s temi skupinami, da se je kvaliteta zelo ločila. Zelo skoncentrirala, ja. Tako. Ja, 4-7, ne? Sva rekla, je bilo razmerje. Ja. Zdaj, jaz bom samo tlele zelo na hitrco prebral neki o najavi tej tekme. Zgodilo se je, kakor ob vseh velikih dogodkih, s početka samo naslučevanja in preuranjene govorice, potem je stvar poprijemala bolj konkretne oblike, sprva spačene seveda, naposled se je pokazala v pravi luči,
nismo hoteli prav verjeti. Odkot neki naenkrat državna reprezentanca v Ljubljani? Ali je to sploh mogoče? Saj smo tekom dolgih 16 let o naših državnih reprezentancah lahko samo čitali. Le nekaj stotin je včasih romalo v Zagreb, da so gledali srečanja naše državne čete z državnimi moštvi drugih narodov. No, sedaj pa kar v Ljubljani, doma. No, ampak to se tudi kaže, koliko so ljubedni, ne, gledam tudi, da je bila država Srbov, Hrvatov in Slovencov dolg časa, da niti ene prijateljske tekme v 16 letih. Ni bilo v Ljubljani, ja. Zanimiv je, da je slovenska reprezentanca, se pravi reprezentanca LNP, igrala v belo-zelenih dresih. Ja, ja, to je zanimivo. Ja. Tradicionalno. Ja, ja. Rezultat je bil 3-0 za Jugoslovane, s tem, da so vse gole šli v drugem polčasu. Ja, jaz sem bral poročilo, zelo hvalijo časopisi naše printanco, da je bila zelo borbena, ne? Dosegla bolj rezultat pričakovanja in tudi, da je zelo se pač prikazala v neki pozitivni luči. Zlasti obramba. Obramba je, kdo je bil Svetic, pa mislim, da Bertoncelj, pa Slamič. Slamiča najbolj hvalijo kot, danes bi rekli, libera oziroma srednjega krilca. Ja, sej bom jaz kar prebral našo, se pravi slovensko postavo. V golu je bil Starc od Primorja. Ne? V, na štoparjih sta bila Svetic, ki je bil takrat že v Iliriji, ja, ki je pristopil. Svetic, ja. Ne? Ja. Ki se je leta 1933 skregul z eno od tistih, ki so zapustili Primorje leta 1933. To smo v prejšnji epizodi govorili, ta spor v Primorju. Ta drug je bil Stane Bertoncelj, se pravi, ki je bil včasih igral za prvi SSK Maribor, potem pa je prek spodnjega kašlja pristopil v Primorje. To smo tudi v prejšnji epizodi obdelali. Zdaj, krilci, se pravi, so bili Zemljič, Slamič in Boncelj. Mislim, da je to komplet krilska linija Primorja. V napadu so bili pa na desnem boku, na krilu je bil IC Rihar, on je bil Ilirjan. Na, na desni zvezi je bil Franc Slapar, ki je bil tudi iz Ilirije, če se ne motam. Ja, bil še primorjaš. Zdaj na, na osrednjem napadalcu je bil tako imenovani Pikič, to je ta Zupančič. Ja, to je ta, ki je igral tudi za Gradžanski. Na, na levi strani sta bila pa leva zveza, je bil Pepček Bertoncelj, se pravi brat od Staneta Bertonclja, ki je tudi prek zgornjega kašla priromal do igrišča Primorja, takrat, ko je prestopil, ne? In pa na, na levem boku pa Ivan Zemljič, ki smo ga pa enkrat tudi omenjali, da je nekaj v Zagrebu igral. Ja, on je pa kasneje igral pri Concordiji. Ja, ja. Tako da to je bila reprezentanca Slovenije, ki je igrala, to je v bistvu prva tekma Slovenije Jugoslavije. Mislim, da ja. Ne? Še davno preden je Zahović za Bežigradom kultni gol dal leta, kdaj je bilo to? Je bilo to 99. Gavna. Moje. Tekma za... Nekaj tazga, okay. A ne, mogli, ne, ne, mogli biti kasneje, 2-1 je mogli biti. Ja. To je bilo za 2-2 svetovno prvenstvo. Je pa bilo 2-1 ali pa so 2-2, ne? Ja, ja, mislim, da je bilo 2-1. Ja, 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 jaz sem takrat prveni Lušni Štajer, ki to gledal, se spomnim. Bizaren spomen, ja. Miha odtaval nekaj. Ja, ne, ker spomnim se, mislim, tako gol je bil res, a veš, mi smo vsi obupali takrat. Ja, ja, ja. Pa pa bum, pa 1-1, ne. No, vse se je začel že decembra 1934, leto so takrat. Ja, naši žal niso dal gola. Je pa IC Rihar bil najboljši v napadu in je dal prečko. Tudi to je nekaj. Evo, se tle lahko še malo preberem. Dočakali smo tedaj tudi državno reprezentanco na naših tleh. Edinstvena prilika, ki se nam nudi po srečnem naključju in po uvidevnosti merodajnih pri Savezu in ki se zlepa ne povrne. Gledalcev je bilo pa ene 3-4 tisoč. Ja, 3-4 tisoč, ja. Kar je bilo za, za tisto obdobje. Spet rekord. Rekordno, tako je. Pa je pa tle še ene par zanimivih stvari iz tega le teksta, ki je bil... A ja, še, še ena zanimivost, ki smo jo pozabili moment. En dan prej sta in Ilirija in Primorje igrala tekme, ne? Tako da so bili naši reprezentanti tudi malo utrujeni. Zato smo zgubili. Samo zato. Aha, tle bom jaz, ja, bom jaz še tole prebral, pa pa lahko gremo naprej. Državni dres je razgibal vso sportno Ljubljano. Že od najbolj nervozno pričakovanja prvenstvene tekme ni bilo tolikega poseta, ni bilo tolikega zanimanja prav v najširših plasteh športnega občinstva, onega, ki prihaja na igrišča samo ob velikih praznikih.
Tako se je med prvo in drugo popoldansko uro vlekel nepretrgan tok občinstva na stadion in že pred pričetkom glavne tekme napolnil prostore za gledalstvo. Zlasti je bil impozanten pogled na južno stran igrišča, ki je bila v svoji amfiteatralni razvrstitvi prostorov polno zasedena. Med publiko je vladalo najboljše razpoloženje, saj ni šlo za točke, bila pa je na sporedu kljub temu velika tekma, ki je neodoljivo privlačevala. Povsod je bilo slišati ugibanja, koliko jih bodo dali našim. Kako se bodo naši držali. O pozitivnem uspehu domačega moštva seveda ni moglo biti govora, saj so imeli naši fantje za protivnika izbrano državno četo, ki je na potu v velike mednarodne borbe. Res bi bilo malo prečudno, če bi bili mogli naši proti njim se uveljaviti. Je bila pa kar, mislim, da to Slovencu hvalijo, kar pisana tudi zasedba državne reprezentance iz več klubov, ni bila samo... Ja, ja, ni bila samo iz Baska. Tako kot v Egiptu. Ampak ja, 3-0 je Jugoslavija premagala Slovenijo. Gledal pa mislim, da Moša Marjanovič, ne, vsaj enega ali dva. A ja. Ta verjetno najboljši jugoslovanski predvojni nogometaš. Ja, če Dežuloviča vprašaš, zihar ne, ampak ok. Sta pa obe moštvi nastopili točno v napovedanih postavah. Evo, to pa. Sodo je pa Šniler. Ante Šniler, ja. Ljubljanski Hrvat, meni se zdi. Ja, ja, Hrvat, ki je v Ljubljani. Zagrebčan, ki je živel v Ljubljani, ja. Tako da ja, kar se tega tiče, zdaj pa verjeten, bo treba počas naše lige petice obdelati, ne. Smo že toliko delač, da brez tega ne bo šlo. Klino, kateri botlerji so bili angleški prvaki? Tottenham zihar ni bil. Ampak... Angliški prvaki, leta 34. Ali, v bistvu 35. V sezoni 34-35. Ne vem. Arsenal. Aha, to, je, okay. To je bilo obdobje Herberta Chapmana, ko je pač ta angliški trener zelo spremenil zgodovino nogometne taktike, ko je uvedel ta sistem dvojni V. To je bila blazna revolucija v načinu igranja nogometa takrat. Zdaj, jaz sem že malo pozabil, če imela fora, ampak mislim, da je šlo predvsem za to, da je srednjega krilca potegnil nazaj dol v obrambo. Neka taka... Ja, srednji krilc je postal libero, ja, ja to sigurno. Ja. Pa mislim, da so se tudi te spojke so se malo bolj dol potegnili. Mal nižji, ja. Zdaj, če koga zanima zgodovina nogometne taktike, ne si prebere od Jonathana Wilsona Inverting the Pyramid, kjer je to zelo natančno popisano in zelo veliko tudi o tem, kaj je Herbert Chapman naredil prav v tem obdobju, ki ga zdaj le obravnavamo. Ne? Se pravi, v angleški ligi je bil prvak Arsenal, drugi je bil Sunderland, tretji je bil Sheffield Wednesday, četrti je bil Manchester City, peti je bil pa veliki Grimsby Town. Grimsby Town? Tako je. To mi je tako dobro, se taka imena tam dobro. No. Liverpool je bil sedmi, Everton je bil osmi, Chelsea je bil 12. Izpadla sta pa Leicester pa Tottenham. Se pravi, Arsenal je bil prvi, Tottenham pa zadnji. To je bil pa dobra sezona za Arsenal. In za Canka. Ja, definitivno. Oni praznujejo tak Hussein Tottenham Day, nekaj tazga. Vsako leto, ko je Arsenal sigurno, ko si Arsenal zagotovi, da bo nad Tottenhamom, imajo oni prav svoj dan. Tako je. No, Manchester United pa Newcastle United, dva danes zelo bogata kluba, ki se spogledujeta z vrhom lestvice, sta bila takrat v drugi ligi. Zdaj pa, ker vem, da vas vse zanima, Millwall je bil pa v Third Division South. Takrat so pa se rodili te huligani. No one likes us, we don't care. V FA pokal je osvojil Sheffield Wednesday, premagal je West Bromwich Albion na Wembleyu 4-2 pred 93.204 gledalci. To je bila v benem tudi zadnja velika titula Sheffield Wednesday leta 1935. Tako je. Naslednjo trofejo, pa ne FA Cup, ne, FA Cup je to zadnjič, da so ga osvojili, naslednjo trofejo je bila, njihova je bila Liga Cup leta 1991. Takrat sta bila živa samo še dva, ki sta igrala v tem FA Cup finalu leta 1935. Jaz se spomnim zdaj, ki je Sheffield Wednesday v drugi ali tretji ligi, kjer je Sheffield United je v prvi, ne? Mislim, da je Wednesday ali je zadnji v drugi ligi, ali je pa že v tretji ligi, ne vem točno.
ne gre jim prav dobro. Ja. Skratka, Ronnie Starling in Jack Surtees sta bila edina preživela do leta 91, pa sta hmalo potem tudi umrla. Mm. Tako da to je, to so... Ja, Sheffield Wednesday v championshipu. Ja. Ampak zadnji, ne? So tretji do zadnji, 22. Ja, tako ja, tako ja. No, a si ti še hotel kaj reči? Ne. A ja, ne, sem tukaj, si tako. Samo pogledujem, kaj imaš še pripravljeno. Vzdihuješ, ko si videl, da je Juventus bil italijanski prvak. Ja. Ambrosiana je bila druga, to smo se že pogovarjali, Ambrosiana je Inter, ki si ni smel vinovati. Svet je Ambroš, ne? Tako smo je, je zavetnik mesta Milana. Pa niso se smeli imenovati internacionale zaradi političnih razlogov. Tretja je bila Fiorentina, četrta Roma, peti Lazio, Milan je bil šele deseti. Trinajsta je bil pa klub, ki se imenuje Sampierdarense. To so eni izmed teh klubov, ki je tvoril Sampdoria. To je Sampdoria, ja. Ko sta se združila ta pa Andrea Doria, ne? Ja, ja. Sampierdarense nekaj tazga. Tako je, ja. No, zadnja dva sta bila Livorno pa Pro Vercelli, ki sta izpadla iz lige. Kope Italije še ni bilo, bom pa zato omenil najboljše strelce. Enrique Guaita iz Rome je dal 28 golov v ligi s 16 klubimi, kar pomeni, da je bilo 30 tekem, ne? On je dal pa 28 golov. Drugi bil Silvio Piola iz Lazija, 21 golov, tretji pa, to sem hotel namreč povdariti, človek, po katerem se danes imenuje Milanski štadion, Giuseppe Meazza, ki je takrat pač igral za Ambrosiano, je dal pa 18 golov. Ne? Gremo naprej, Španija. Španija ima republiko, ne bojo imela več dolg, ampak za enkrat še ne ima. Ne vejo oni takrat. A veste, kateri znani španski klub je leta 1935 osvojil svoj edini naslov prvaka? E, tak, je se zdaj odpovedal v Superligi. Kakšen Real Sociedad, ampak je tazga? Ne? Ne, bolj južno. Kaj, kakšen, ne, ne, ne vem, Valencia, ne. Sevilla. Betis je bil edinič v zgodovini prvak v sezoni 1934-35. Je Betis, kot se spomnim, nek bolj meščanski eliten klub v Sevilji, ne, bil takrat? Ne, obratno je. Obratno? Ja, ja, Betis je ljudski, Sevilja je pa meščanska. Ja. Skratka, drugi je bil Madrid FC, današnji Real Madrid. Tretji je bil Oviedo, današnji Real Oviedo. Tretji je bil Atletik de Bilbao. Četrti. Ja, četrti, se opravičujem. Peta je bila Sevilla, Barcelona je bila šele šesta, Atletik de Madrid je bil sedmi, Espanjol osmi, Valencia deveta in Racing Santander je bil deseti. Drugo ligo so imeli pa eni, oni zelo komplicirano, cel kup enih lig je bilo in pa na koncu te, ki so bili najboljši, so igrali še dodatne kvalifikacije. Pod savezi, tako rekoč. Tako rekoč, skor da, ja. Sam ne vem pa, če so bili li geografski, nisem čist zihar. Mečken so bili. A ne, se upravičujem, ni Racing Santander izpadel, 12 klubov je bilo. Prvič je bilo 12 klubov v španski ligi. Aha, okay. Spadla sta Donastija pa Arenas. Donastija je današnji Real Sociedad. Ne. Ja, v ligo sta pa prišla Hercules Alicante pa Osasuna. Ne. Legendarna Osasuna, še en kulten klub. Bi pa še omenil najboljšega strelca, to je bil Isidro Langara, ki je igral takrat za Oviedo, sicer je bil pa Bask. Zakaj je to pomembno? Zato, ker je potem, ko se je začela španska državljanska vojna, je z baskovsko nacionalno reprezentanco, ne moramo reči državno, ne? Uh-huh. Reprezentanco baskov v nogometu, je emigriral takrat, ko so falangisti napadali Bilbao, so šli oni v Mehiko. In so tam igrali, kar v mehiški ligi, kot baskovska reprezentanca. Ja, ja. On je pa pol kasnej, kjer je bil pač prepričan republikanec, se pravi antifrankoist, se potem tudi ni mogel vrniti v Španijo, ko je Franco zmagal in je igral nekaj časa v Mehiki, nekaj časa pa med leti 1939 in 1943 je igral pa za enega največjih argentinskih klubov, San Lorenzo. Tako da, zanimiv človek. No, po vojni je celo en cajt se vrnil v Španijo, ne vem, kako je bilo to možno, glede na to, da je bil protirežimsko nastrojen, ker ponovat so te ljudje končali v zaporu in pa tudi huje, ne. No, dajmo zdaj pol jad kar naprej. Če smo že glih pri tej tematiki, je tukaj pol bila še Gauliga sistem pod nacizmom. To je bilo v Nemčiji, ne? Smo imeli zdaj nov sistem. Ki je bil v bistvu dosti podobno prejšnjemu. Ja, na nek način je bil, na nek način pa ne. 16
lig je bilo. Regionalnih. Ja, Gauleiter je bil tak, ki je vodil neko zemlje. Ne? Aha, to je kot pokojne županijske lige. Ja, mislim, to je, Gau je pač ja, bila teritorijalna enota. Aha, ne, ja, aha, tako ja. In pol iz teh 16 prvakov iz Gaulig se je uvrstil v 4 grupe po 4, ne, se pravi, na svetovnem prvenstvu v starih časih zmagovalci teh 4 skupin, se pravi 4 klubi, so se vrstili pa v polfinale. To so bili pa Stuttgart, pa Benrad Düsseldorf. To je nek klub, ki še danes obstaja in je danes Benrad Düsseldorf nastopal v 6. ligi v Nemčiji. Drugi polfinalni par je bil pa Schalke, pa PSV Chemnitz. To je pa Polizeisportverein iz Chemnitza. Se pravi, ki pa tudi še danes obstaja. Sicer verjeten z malo drugačnimi političnimi prepričanji, vsaj upam. No, skratka, Stuttgart je premagal Benrad 4-2, Schalke je premagal Polizeisportverein iz Chemnitza s 3-2 v finalu na Müngersdorfer stadionu v Kelnu. Pred 74.000 ljudmi je pa Schalke premagal Stuttgart 6-4 in bil nemški prvak. Sam jaz bi sam še omenil trenerja v Stuttgart, ker ima smešen ime, ime mu je namreč Fritz Teufel. Hudip, če to pomeni po nemščini, ne? Ja, Teufel, ja. V Franciji smo imeli že 3. sezono profesionalne nacionalne lige. Prvič je imela 16 klubov, se pravi, so malo povečali število klubov v prvi profesionalni ligi. Zdaj, prvak je bil Sošo, to je bil prvi od 2 naslovov tega kluba. Ena zanimivost te sezone je pa, da od teh 16 klubov, ki so takrat tvorili prvo ligo, dan danes v prvi ligi igrajo samo še 3. To so Strasbourg, ki je bil 2., Olympique de Marseille, ki je bil 9. in pa Rennes, ki je bil 10. Vsi ostali klubi so pa ali bili na novo ustanovljeni, ali so že propadli, ali pa igrajo v nižjih ligah. Zdaj, če gremo po vrsti, se pravi, Sošo je bil 1., danes igra v 3. ligi in je tik pred bankrotom. Strasbourg sem že omenil, je bil 2., danes je nažalost v krempljih zelo nesposobnega Chelseajevega lastnika, ki ga bo imel za neko B ekipo, ampak je pa prvo ligaš trenutno. 3. je bil Racing Club de Paris, zelo slaven pariški klub, za katerega je, če se ne motim, navijal tudi Albert Camus. Racing Club trenutno igra v 4. ligi. 4. je bil Set, ki je propadl lansko leto, julija. Na njegovem pogorišču je pa zrasel nov klub Sporting Club Setois. 5. je bil Cannes, se pravi znan po filmskem festivalu, ki danes nastopa na petoligaškem nivoju. 6. je bil Mulhouse, ki prav tako nastopa na petoligaškem nivoju. 7. je bil Olympique Lillois, ki je leta 1944 postal en od 2 klubov, ki sta se združila v današnji Lille. 8. je bil Excelsior Rubé, ki je tudi že propadu, se pravi 9. in 10. sta bila Marseille in Rennes, 2 kluba, ki sta že danes v prvi ligi. 11. je bil FIV, to je bil 2. klub, ki je leta 1944 tvoril današnji Lille OSC. 12. je bil Red Star de Paris, osebno moj najljubši francoski klub, ki trenutno nastopa v 3. francoski ligi. 13. je bil Olympique Alais, ki trenutno nastopa v 5. ligi. 14. je bil Antibes, ki trenutno nastopa v 8. ligi. 15. je bil en zelo zanimiv klub Sport Olympique Montpellierien, se pravi predhodnik današnjega Montpellierja. Ni pa to čist popolnoma isti klub, ker današnji klub je nastal leta 1974 z neko združitvijo. Na nek način pa je to predhodnik današnjega Montpellierja. 16. zadnji je bil pa Sporting klub Nîmois, ki pa je leta 1937 se odpovedal profesionalnemu statusu in potem kmalu tudi nehal delovati in ga je potem nadomestil še danes delujoči, se pravi leta 1937 ustanovljeni Nîmes Olympique, ki pa tudi igra zdaj v nižjih ligah. Iz druge lige sta pa prišla v tisti sezoni potem Metz in Valenciennes. Zdaj še
Coupe de France, ki ga je osvojil Olympique de Marseille, ki je igral z Rennom. Se pravi, dva od treh klubov, ki še danes igrata v prvi ligi, sta se srečala tudi v finalu francoskega pokala. Na kultnem štadionu Colombes v Parizu se je zbralo 40 tisoč gledalcev, ki so torej videli gladko zmago Marsejčanov. Zanje je bil to že četrti naslov v Coupe de France. Tako da to je, kar se lig petice tiče. Petica bila v bistvu ena od petih, bi mogla biti Madžarska liga. Ne? Ja, si, ja. Ko si že pri Madžarih, jaz sem si zapisal dejansko, kakšna sreča. Prvak Madžarske lige je Ujpešt. To je, skoraj bi si upal trditi, drugi največji madžarski klub dan danes, ali pa vsaj tretji. Mogoče ne, kar se tiče rezultatov, sigurno pa kar se tiče nekega ogleda, podpore, gledanosti. Ja, to sto... Oni so te vijoličasti nasprotniki zelenega Ferenc tako, Varoša. Tako, tako. Glavni v bistvu nasprotnik Ferenc Varoša, ki ima cel kup naslovov, ne vem, okrog 20 ali še več. Kje zdaj, Ujpešt? Ujpešt, ja. A tudi, kaj? Ja, Ujpešt je bil včasih zelo, zelo uspešen, ampak zaden naslov ima že kar brado, mislim, da več kot 20 let. Vsem manj kot Hajduk. Je pa zelo zanimiv, to bo mislim, da ne boste vedela, kakšen je moto Ujpešta. Kaj zelo antisemitskega, ne vem. Ne, Orban je zakon. Ne, to je star moto še iz starih časov. In sicer je integriteta, moč, sporazumnost. Wow. Zanimivo. Če je moj prevod mačarski. To je latinščini, ali? To je mačarski, jaz sem pač strojni prevod uporabil. Ja, in Ujpešt, čeprav je bil... Toliko uspešen je bil potem v Mitropi pa manj uspešen. Zdaj je bil pa bolj uspešen Ferenc Varoš, ampak prvak Mitropa pokala je bila pa v sezoni 34-35 Sparta iz Prage. In tudi Sparta ni bila prvak. Ne? Sparta je pa bila druga... Državni prvak. Državni prvak Češko-Slovačke je bila Slavija iz Prage. Pa še Avstrija za konc, prvi tri je Rapid, Admira in First Vienna. Tako, zdaj pa, mi smo sicer zdaj prišli že do ure pa pol, jaz predlagam, da še zelo na hitrco še tole nacionalno ligo 1935 v par besedah umenimo. Znači, prav zelo zanimivega se ni zgodil, to se je igral v začetku leta 1935 do poletja, ne? Ja. Ligo je tvorilo 10 moštev, vsi velikani iz Zagreba in Beograda. To je to, ko smo rekli prej, 8 plus 2. Ja, plus Primorje, en sarajevski klub, en osječki klub pa Hajduk. Ne? V bistvu skoraj isti kot prejšnjo sezono. Ja, ja. Primorju je šlo precej slabš kot v prejšnji. Dolg časa so bili brez zmage tudi. Ja, in 4-5 prvih tekem sploh niso niti točke povrebali. Eno redkih zmag so dosegali proti koncu sezone, ko so premagali enega od kandidatov za naslov, se pravi SK Jugoslavija, doma 3-2. Ja, in tudi v gosteh so mislim, da z njim remizirali. Dejansko so Jugoslavijo vzeli naslov. Ja, ja, ker so bile razlike na vrhu zelo majhne. Končni naslov je vzel BSK, če se ne motim. Primorje je bilo pred zadnje, 9. Na 10. mestu je bila Slavija Osijek. Ne vemo pa, a so se dejansko borili za obstanek ali ne. Ker izpadli nišče. Ja, pa tudi niso, recimo, ko greš gledat poročila ne, v zadnjih par tekem, nikjer ne piše, da je ta tekma zelo pomembna v boju za obstanek. Če se spomnite... Prejšnji sezon je bilo skos, ja. V letu 33 so skos to umenjali, ne? No tokrat se to niti z besedo ne umenja, tako da sklepamo. Ali pa so dojeli, da te sklepi skupščin... Nič ne pomenijo, pa da je vsem, kaj se zgodi. In v bistvu zaprto Superligo. Tako, vizionarsko. Vizionarsko. Ampak gledaj, ne, Jugoslavija se je toliko trudila, celo knjigo je napisala za majhne klube, oni so pa šli, ker takole se jim vzeli naslov. Prasti. Tako da ja, jaz mislim, da smo, a smo imeli še kaj na agendi? Ali ne, to jaz sem imel še te druge razred LNP, ampak nimo nič posebnega. Hotel sem povedati, koliko je bilo klub, ampak to komot v naslednji sezoni, ker to je bil vrhunec po številčnosti. Aha, leta 35 smo dosegali vrhunec v številu kluba v Sloveniji. Tako. No to je pa, mislim, da izredno dober zaključek za današnji podcast. Vrhunec. Ja, super, nič, definitivno smo spet nekaj novega zvedeli, zanimivo popotovanje, tako da se bomo mogli v kratkem spet dobiti, pa še naslednja leta, da se počas približamo, da se približujemo že v bistvu drugi svetovni vojni počas. Zelo, zelo. Tako da, ja, tako. Hvala, da ste poslušali, hvala vama, da ste razlagala. In... Vedno v čast. Hvala. Ja. Poslušalci, uživite, pa se slišimo. Nasvidenje. Yep.